Državni zbor je danes opravil pomemben korak, sprejel pomembno odločitev na poti k oblikovanju vlade s polnimi pooblastili. Ne sicer v prvem krogu glasovanja mandatarjev, ampak v drugem krogu, zaradi česar je do tega imenovanja prišlo 17 dni kasneje. To danes je bila odločitev, je bilo dejanje, ki ga je Slovenija čakala, pričakovala, pa ne samo Slovenija, ampak tudi naše okolje. To je prvi korak, sledijo naslednji koraki, torej predlog liste kandidatov za ministre in potem glasovanje o vladi v celoti. Državni zbor seveda pri svojem delu v veliki meri pričakuje, je odvisen od dela vlade, zato kome čakamo, da nas bo vlada zasula z koristnimi, dobrimi, kvalitetnimi zakoni za izboljšanje gospodarskih razmer in reševanje situacije. Ne samo, da si želimo, da bi bilo zakonov veliko, še bolj si želimo, da bi bili zakoni kvalitetni. Mogoče še čisto tehnično, kakšen časovni načrt naslednjih korakov lahko pričakujete. Seveda je marsikaj odvisno od tega, kaj se bo dogajalo z zakonom o vladi, ampak načeloma naj bi zakon o vladi, novela zakona o vladi stopila v veljavo v soboto 4. februarja, takrat bo tudi izpolnjen formalni pogoj za predložitev liste kandidatov za ministre po novi strukturi, kot jo določa ta zakon. Kar pomeni, da bi lahko v torek 7. in 4. 9. februarja pripravili hearinge, predstavitve ministrskih kandidatov na delovnih telesih in na to 10. februarja še glasovanje po vladi celo. Hvala lepa. Lahko jo vprašamo? Kaj se bo veto?